Ez ezt nem tudom rájönni. Ez a... So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from. Turn on the love for myself. Go on, one more time. See me for me. Pozdravljeni v novem vlogu. Dobro jutro, dober dan, Sančo. Kako se hitro prek potegnala, kude si zdaj pa hudo noga tam. Ne, to sem samo na internetu. V glavnem, dobro jutro, dober dan. Danes smo se zbudili v tako lepo jutro. Zasneženo. Da, se nam... Blede, meni se blede, gledajte to. Fukjeno, ko si ti, Janor. Če zelo knuta pogledaš, pa polno snega. Kaj gremo s vrečko postavljati? Gremo, jo, da se postavljati. Nedolgo nazaj smo še bili v kratkih rokavah, v kratkih hlačah zuna, zdaj pa spet sneg, pa kaj seš, vreme, what the fuck? Ja, pa nabavili smo trampolinčeka za otroka. Vem, zakaj zdaj še spita, to je čudežno, zdaj še spita. Če ponovadi se že zbudita ob 6, 7, zdaj pa 7, pa 30 ura. Ja, pa mislim, no, je to tudi fakt prehitro, da se smo se zbudili. Pa še sobota je. Trampolin smo nabavili za mala dva, da bi ga sestavili, pa bi lahko skakali. On je veliki 3-meterski, ne, se bote videli, upam, da bo v tudi vlogi. Ampak ja, zdaj ga ne moramo. Ne moramo ga postaviti, do besedo ne. Zraz samo, mi smo oblasti, to ne morde nam krat, ker to je najna last, aha. Zdaj pa furam tu, bel fucking Audi, skupaj spravil sem za 2 fucking bajti. Lijan, kak ti je vrej muzika? Ti je všeč? Novo muziko bomo izdali zelo kmalo, samo video spoči še posname in je to. Zdaj pa Lijamčka damo v vrteca, ne? Jo. Takle, ej, mi smo zdaj domov prišli, oziroma jaz sem domov prišel, Lijamčka smo dali v vrteca, zdaj pa tako vedno smo navajeni, vsaki vlog, vsako jutro, kavica paše. Le, kak je mami razmršena, pa mojo majico ima gor. Dobro jutro, dober dan. In, mami, kaj bomo pa zdaj delali? Kaj bomo se zdaj lotili, česa? Zdaj bomo pa eno misijo. Kim? Kako misijo? Bak. Trampolin se stavi v tem mesti. Trampolin? Ja. Trampolino smo vam kupili, ha? Ja. Ja, in zdaj ga je treba se staviti. Ja. Spijemo kavico, pa gremo. Da. Ja, tam vun, ja. Sestaviti, pa gremo skakat. Yeah! Mami, zdaj mi pa povej, ka se lutimo zdaj, le? Kaj je to? Madonna, to te mišice. Te mišice, raj? Za tole, prinesem. Zdaj moram jaz samo pogruntat, skjero palco, bom lahko kikija. Poišimo paro navodila, ki bomo začeli. Kam se da? Te je odpajhnalo. Tak, to bo kiki bral. Šla se navodila, tako moja bivša. Ker ona jih je rabila, jaz jih ne rabila. Se ne vem, če je to rost, tako ne vem. Obvezno, tako smo se že naučili, iz prejšnjih sestavljanj našega pohištva poišeš prvo šraufe. Sigurno, tudi nas so šraufi. Dubi, ja. Kapiše. Da lahko samo ena oseba naenkrat skače, ne? In zdaj jaz razmišljam, da pač tebe je treba dati na pol, ker ti si tak težek, da... Ne, in odprli smo škatlo, ampak ni šraufo. What the fuck? Ponadi takih malih škatlah so šraufi. Kida fuck so šraufi? Če ramo šraufe, Sanja, to sigurno so šraufi. Kaj tu? Ni šraufo! Kite so šraufi? Spet ta plastika. Kaj pa Fedre, kako se tam se stavi? To so navodila za tebe, ko ne znaš brat, ne? Imaš slikice zraniš. Yes! Prvič, položite vse dele, boš zmogel? A vse dele, če imamo mija tam, dajte. Prvič, položila smo vse dele. Drugič, imamo spet slikico, ne? Pritrdite podaljške. Ludi, ne vem, kako bomo mi dva tam vse stavljala, ker je preveč napisano. Nedli smo šraufe, jaz upam, da tu nad so šraufi, zdaj, ali pa kaj takega za sestaviti, ker se nika bi moglo biti tu natri. Gremo odpred, da vidimo, kaj je tu natri. Mystery box, opening right now. Ne, Fedre so tu natri. Kaj pa tu natri? Tu so šraufi. Fedre, kaj pa šraufi?
Še dobro, da jaz iščem slovenska navodila, a mi tu clearly piše, da so samo češka. Torej ni šraufo. Ena škata še. Upamo, da se tu notri. Nekaj zvoni, nekaj zvoni. Da vidimo. Šta? Yes! We found our šraufi, Sanja. To je vse? Kaj to moramo mi dva pritrditi? Ja, to bomo mi nam mogla španati. Si da smačna? Ti rada španaš. Torej, raztrgala smo čisto vse škatle, nedla smo vse potrebno. Tu je pač neki nastavki, tam so neki nastavki, pa tu še en nastavek, tak da... Mi smo sestavili trampolinčeka, ampak na konci smo pogruntali, da tote niso prav obrjene. Ker v navodilah ni bilo totih. Ne vem, kdo je tote navodila pisal, ampak... Kik je tak jezen, da... Vsi jaz sem šel po navodilih. Tu ni totih gor špičkov. Gledajte tu, takle so barjene. Ni totih špičkov gor, ki so navodila narete za onega. Ko nima mreže, ne vem, zakaj so pisali take navodila. In zdaj smo pogruntali, da toto le bi moglo biti kontra obarjeno. I'm gonna kill someone. 6 hours later. Ki smo zdaj? Ki smo zdaj? Kiki family. Kiki family. Jaz Kiki family, ne? Točno, tak, ja. Ki smo? Na trampolini. Gledajte, kakje volki, ja. 3 metre, pa še nika. Puj pojem. Ta pajc. A ti je težki? Ja. A ti ne smej skakati, jel? Če vi je skačete, kriče, a ti skoči, vaj je visoko vnese v luft, jel? Ja, v luft. Ludiki. Ja, idi vun, zdaj pa te moram iti vun. Vedi, a ti mora iti vun. Bomo še eno naredili, eno rundo skakali? Ne. Jo. Trujci me vun na kaj, ker sem pretežki, kaj vete, kak je tam grozno. Ludiki, zdaj vam bo Liam pokazal en trik. Skoči na ritko pa na noge. Bravo. Bravo. Skakaj. Bravo, Liam. Kam pa zdaj gre ta oba dva? Liam, kam greš? Jaz grem soka. Soka greš pet, kaj pa Lukas, ti? Ne. Ti pa greš za im? Ne. Zran greš? Soka pit. Tak, da gre ta oba dva soka pit. Kam je pa Liam šel zdaj? Mami. Ja, te pa idi vun. Liam gre soka pit, je rekel. Te pa idi soka pit, te pa še Lukas gre soka pit. Po zasluženem skakanji ste si pa obada zaslužila en sokec, jel? Kak je to sokec, kak je sokec to? Na slamico, ha? Te. Tudi sadni sokec, to si dobri. Točno tak se ja ti vglasi, ko mu mami tak reče. Ja. Zdaj pa mami prišla na svoj račun. Ok, zdaj pa lahko jaz pokažem, ne? Mali, zdaj le ni tule v okolici, jeden spi. Svoje trike. Uši, Twitter piha, Twitter piha. Kaj trike, daj nari. Ajde. Kaj me snimaš? Ja. Viš, kot mi joškice skače. Zdravljeni. Za. Kaj pa salta? Ne. Kaj te ne. Ajde, za ne upa, strugat z nove. Probaj. O, bravo! Almost! Ajde, še eno. Zdaj si skor imel. Ja, sej. Recimo, da je bilo. Ne, ni bilo. Pa recimo. Še boš? Jaz sem hruška. Hruška, debeluška. Hruško nared. Front flip. Jaz tudi ne. Ludiki, to je bilo to za danes. Hvala, da ste... Ja, malo sem za Švico, ko sem delal front flipe, pa black flipe, pa one flipe. Hvala, da ste gledali današnji vlog. Upam, da ste uživali saj toliko, ko smo mi uživali. Fajn se mejte, veliko se smejte in vidimo se v soboto. Vse vemo, da smo bili za odsotni 2 tedna. Imeli smo neke družinske zadevice za zrihta, tako da ljudi, ki se ste bili obleščeni. Hvala vam še enkrat, da ste bili potrebežljivi. Vidimo se v soboto in uživajte mi, ljudi. Čau!